V bistvu veliko več podjetij propade zaradi negativnega denarnega toka, kot pa zaradi izgube oziroma negativnega poslovnega izida. Denarni tok je krvni obtok zaradi tega, ker v bistvu je to velik izziv za finančnike, za finančne direktorje, da uravnavajo pritoke in odtoke denarja na takšen način, da lahko najbolj, v bistvu najbolj smotrno porabijo te presežke denarja oziroma da lahko pravočasno napovejo vrzeli v denarnem toku in potem pravočasno reagirajo, se pravi, pravočasno najamejo bančni kredit ali pa mogoče z drugimi inštrumenti te zadeve krpajo. Največja napaka je v bistvu to, da ga ne spremljajo učinkovito. Se pravi, ne gre tukaj samo za spremljavo, ampak tudi za planiranje. Ne? Ena je, da spremljaš, kaj se je v preteklosti dogajalo, drugo pa je, da planiraš te denarne tokove za dost dolgo časovno obdobje, da lahko potem tudi planiraš zadolževanje, če je potrebno.